We'll be right back.
I'm gonna go get some more.
Naše ime izvira že, ko smo pač bili mladi, mlajši, s prijatelji smo igrali in takrat smo že to ime dali, se ne spomnim, kako je prišlo do tega in zdaj je to ime pač ostalo. Delate skupaj eno leto, kaj ne? Ja, pišete sami, kdo piše? Piševa mi dva z Čuja Bojt in Pečenko, piševa skupaj skladbe, ne? Pa kakšno glasbo izvajate? Ja, ne radi neki... spravljamo predalčke, ampak vseeno. Ja, to je zdaj neki... Bolj rock jazz kot jazz rock. Rock jazz bolj meji na rock, ampak je v mejah neki jazza, harmonije se take. Pa kaj se sploh želite s tole vašo glasbo? Želimo. Ja, ljudem še malo drugo plat glasbe pokazati rocka, ker vsi se navdušujejo predvsem za, kaj bi rekel, punk, rock in taka stvari, tako da hočemo nekaj bolj malo kulturnejšega. No, kakšna je vaša glasbena izobrazba? Se pravzaprav sprašujem kot pri zdravniku, kdaj si imel ošpice? Ja, jaz torej hodim v Graz, glasbeno šolo v Graz, študiram jazz na tisti šoli. To je zdaj drugo leto. Prijatelji so bolj in manj samouki. Nekaj imajo že glasbene izobrazbe, ampak meni ustreza to ne. Da. No, pa smo tam. Zakaj si odšel ravno v Graz? Kaj jaz vem? Človek tak čuti, da bi rad igral jazz, pol mora iti šolo, ker to se ne da naučiti, ker je plošč pa tak. Ja, in tudi študenta strojništva iz Zambije, člana drsečega tečaja. Ti tudi pišeš in verjetno daješ tudi ton temu ansamblu. Ja, pišem in nekakve skladbe, ja. Pa čim bolj skušam, da je bo tak... Na moja podlaga, mislim, afriška podlaga, bo tako ne. Mislim, čeprav... Mislim, toliko skušam, da je pač, mislim, da se čuti tisti svoje tradice na to muzika. Drseči tečaj. Čuja Bojt, kitara, Dejan Pečenko, klavijatura, Rastko, Zagr, bas in Damjan Likavec, bobni.